Poslovni sekretar mora biti oseba, ki ima visoke sposobnosti komuniciranja, oseba, ki je strokovna, samostojna pri odločanju in ki se želi nenehno novih in novih izboljšav v podjetju. To so osebe, ki so desne roke direktorju in temu primerno se morajo strokovno izobraževati in stremeti nenehnemu učenju. Naziv poslovna tajnica leta 2016 mi pomeni eno veliko priznanje za naloge in trud, ki ga vlagam v ta poklic. S tem poklicom sem tudi veliko pridobila, nova poznanstva, nove izkušnje, možnost napredovanja.